Spodnjim primerom bomo prikazali postopek programiranja poti v domeni navigacijski sistem. V meniju Pot pritisnite gumb za funkcijo Dodaj pot. Pritisnite možnost Dodaj, če želite dodati cilj. Na primer mesto Anže. Če želite poti dodati stopnjo, pritisnite možnost Dodaj med vašo točko odhoda in končnim ciljem. Na primer mesto Orlean. Pomembno. Končni cilj mora biti zadnji na seznamu. Če si želite ogledati pregled poti, kliknite Pojdi. Ko vnesete in potrdite pot, vam sistem ponudi tri možnosti. Najhitrejšo, najkrajšo in najcenejšo možnost. Če želite, da se navigacija prične, izberite eno od treh možnosti. Izbiro potrdite tako, da pritisnete gumb Pojdi. Vodenje se začne.